dva avanturista na poti iz Slovenije v Amsterdam s ciljem Dakarjev. Avto v vrednosti 500 evrov, 10 Dunlopovi dogotivščin in tisoče prevoženih kilometrov. Dobrodelnost je vodilo najnega projekta. Dobrodelnost izhaja iz prodaje avta na dražbi v Gambiji ter vložkom iz kupička v projekt za izgradnjo šole v Afriki. Amsterdam-Dakar rally je v 10 letih zbral 3 milijone evrov pomoči otrokom Afrike.